Hvala. Zdaj pa vabim na odr gospoda Roberta Brusa, ki nam bo predstavil tuje rupne drevesne vrste in ali so priložnost za gost v Sloveniji. Hvala za besedo. Lep pozdrav vsem prisotnim. Najprej bi se rad zahvalil organizatorjem Sašu, Katarini, Lati in ostalim, ki so me povabili sem. Prihajam z velikim veseljem. Za tiste, ki me mogoče ne poznate, sem z oddelka za gozdarstvo in obnovljive gozdne vire del tehnične fakultete v Ljubljani. Stvari, s katerimi se ukvarjam, so pa tehnologija, pa gozdna genetika, gozdno semenarstvo in drevesničarstvo in podobni predmeti. Tokrat bi vam rad pregovoril nekaj o tujerodnih drevesnih vrstah, predvsem v tem smislu jih lahko gledamo kot priložnost za slovenski gozd, bolj kot v tem smislu ali vidimo tudi na varnost, ker se vse pač imamo časa takim kratkim predavanjem. Torej, najprej bi rad čisto kratko razmišljal nekoliko o razlogih, zakaj tujerodne vrste sploh vnašamo v nek prostor tudi tam. Potem bi na kratko predstavil sliko v Evropi, na koncu bi se obrnil nekoliko bolj na to, kako je danes v naših gozdovih s tujerodnimi vrstami in na koncu se mogoče prišel tudi se vključoval. Zdaj, ko govorimo o razlogih, zakaj tuje vrste nekam pridejo, jih je veliko. Zato so jih najprej začeli vnašati kot hrano za ljudi in živali. In če pomislimo, kaj mi danes jemo, večino tega, kar se znajde na naših krožnikih, so pravzaprav vse tuje rodne vrste in v njihove poreče se sploh ne sprašujemo več. Drugi razlog, zakaj jih že odrede vnašamo, so zagotovo njihove zdravilne lastnosti. Da ne govorimo tudi o raznih funkcionalnih lastnostih. Recimo uporabljamo že od nekdaj tujerodne vrste za protivetrne nasade, za melioracijske nasade, za preprečevanje erozije. Mnoge tujerodne drevesne vrste smo namesili prav za to, ali pa tudi za obrovo degradiranih tal. Danes smo po nekaj tudi slišali o tem, da so mnoge vrste najprej k nam prišle zaradi svojih okrasnih lastnosti, tukaj bi lahko naštevali do neskončnosti, skratka, tega nismo veliko. Torej, razlogov, zakaj prihajajo k nam, je več kot dovolj. Če pogledamo, kakšen je način ponosa, okrog dve tretjini vrst pride namerno, okrog tretjine je pa takih, ki so, ne vem, slepi potniki ali so se zanesli po naključju, mogoče starši dadeni, kot ste jih predvideli, ampak vendar večina jih na nek način pride namerno. Zelo različni so pa lahko tudi časi ponosa in običajno tukaj govorimo o dveh vrstah rastlin. Eni so tako imenovani arheofiti, to so tisti, ki so prišli v Evropo, če govorimo iz evropskega konteksta, ki so prišli k nam pred Kolumbom, tudi so pa neofiti, ki so prišli po Kolumbu. Ponovadi, ko se pogovarjamo o tujerodnih vrstah, ki imamo največkrat v mislih neofite, to so prav tiste po Kolumbu, in tudi pri raznih statistikah in evidencah, ki jih svobodno na pogovorju Evrope, ko se šteje te vrste, se zgodi največkrat o neofite. Recimo tak tipičen arheofit, ki ga imamo na sliki, so razne sredozemske vrste, ki so že grki v našem tom, neofiti so pa recimo vse ameriške vrste, ki so še lepo podobno začele na prihajanju. Kakšne so lahko posledice vnosa? Največkrat, pa zelo pogosto, posledic ni, ker vrste, ki so jo poskušali nekom vnesti, sploh ne uspejo. Potem pa mnogih pride do dolgoročnega gojenja, ki pa je omejeno na neke obdelovalne površine. Vse tisto, kar sem prej kazal, od hrane, ki so prav kmetijske rastline, hrana, sadja, tudi večina odraslih rastlin, so pač tudi dolgoročno omejene na neko omejeno okolje. Pri nekaterih lahko pride do lokalne naturalizacije, ki pa ne pomeni kakšnega širjenja. Redke vrste, pridejo do tega, da se zložijo genetsko interogresijo in se počasi začnejo tudi vzpostavljati v genofond in križati z divimi sorodniki.
pri nekaterih vrstah pa seveda pride lahko tudi do intensivnega širjenja in povzročanja problema. To se pravi, imamo cele različne skupine rastlin, kar se zdaj tiče. Čas vnosa drevesnih vrst je lahko zelo različen. Tukaj vam pokažem graf iz ene raziskave, ki smo vedeli delali skupaj s kolegi iz zgodovine. In kaže, kaj so posamezne vrste bile rešene v Evropo. Vidite, te sivi stolpci so od leta 1500 naprej približno pomenijo vnos v Evropo. Te zeleni stolpci oziroma trakci so pa čas, kdaj so bile vrste rešene v Slovenijo. Vidite, da je do nekaj deset let, mogoče 50 do 80 let zamika, ampak razmeroma zgodaj so te vrste prihajale tudi k nam. Večina vrst smo prva vnašali iz vednosti kot okras, ampak pozdneje po vseh drevesnih vrstah so pa tudi prihajali do vnosa generacijskih rak. In to se je nekako v gozdnem prostoru tam v začetku 19. stoletja začelo stopnjevati. Če si pogledamo, kakšno je zdaj stanje najprej v Evropi. Torej, v Evropi je zgodovina vnašanja tudi rodnih vrst že zelo dolga, kot sem zdaj pokazal, kot starejša kot pri nas. Uporabljamo jih pa danes eno v zunajgozdnih nasadih čistih plantažah, lahko v mešanih sestojih ali pa tudi kot posamezno prines. Pomen v različnih delih Evrope je zelo različen, v odvisnosti od mnogih različnih kontekstov in dejavnikov, od zgodovinskih do naravnih, do političnih, ampak o tem zdaj ne moramo razpravljati časa. Najpogostejše vrste po površini in obsegu so pa sitka, eukalipti, duglazija, robinija in še še nekaj lahko naštete. Skupna površina gojenja tujerodnih vrst v Evropi je dobrih 8 milijonov hektarjev, 8,5, in to trenutno predstavlja ščer odstotke gozdne površine v Evropi. Lahko rečemo, da je bilo le malo vrst takih, ki so bile uspešne na veliki površini, torej ni se jih veliko, ampak na veliki površini so uspele le redke in nekako jih smatramo, da jih smatrala, tudi da imajo velik potencijal za prihodnost in številne raziskave na to temo potekajo. Torej na sliki je primer gojenja sitke na mesec. Če vam zdaj pokažem nekaj podatkov in nekaj statistike o gojenju, kje in koliko se mi goji, te podatke prikazujem kot rezultat post akcije gojenja tujerodnih drevesnih vrst. Ta post akcija se je pred dvema letoma končala, tudi mi smo v njej sodelovali, eno srečanje je bilo tudi v Sloveniji in pravzaprav tudi ta akcija ALPTREES nekako izhaja iz te post akcije. Tudi kolegica Katarina Lakin je bila pravzaprav tesna sozirana na tukaj projektu. Skratka, kar vidite s te slike je število gojenih vrst, teh številk seveda ne morate videti, iz ozadja, ki se gojijo v Evropi in v gozdovih. Vidite, tale najtrdnejši del je Italija, kjer gojijo od 80 do 90 vrst v gozdovih. Zelo veliko jih je tudi v Franciji in v vzhodni Evropi. Slovenija je, kar se tega tiče, nekako v sredini. Če bi koga zanimalo, kje več podrobnosti o tem, tukaj je tudi tale članek o razširjenosti in izvoru tujerodnih vrst pač v vsej Evropi, ta pregledni članek je dosezljivo v gojenju sosednje in se ne lahko tudi podrobne pogledate. Če si pogledamo nekaj podatkov iz tega, potem vidite, da v gozdovih vsega skupaj države iz teh njihovih nacionalnih površin navajajo gojenje 145 različnih drevesnih vrst. Če si pogledamo, kateri so najpogostejši redovi, pa vidite, da so to eukalipti 12 vrst, bor 11 vrst, akacija 8, jelke 7, smreke 7, topoli 6, javne 2, cipres 5 in tako naprej. Skratka, to so tisti rodovi, ki so najpogostejši. Če gremo naprej, pa si pogledamo, katere so pa po površini najpogostejše vrste in po katerih državah jih gojimo, bi pa najprej omenil robinijo, ki
zazema površino 2 milijona pa pol skoraj hektarjev in je prisotna v 29 evropskih državah. Na drugem mestu je eukalipt, skoraj 1,5 milijona hektarjev površine, ampak samo v 6 državah. Na tretjem mestu sitka, 1,100 milijona hektarjev, naslednja je Novlazija, 800 tisoč hektarjev in tako naprej. Zanimivo je, da 75% površine, ki jo v Evropi pokrivajo, tudi rodne vrste, zazema samo prvih 6 vrst. Torej, tudi to je tisto, kar sem že prej omenil, kljub temu, da se testira na stotine vrst in da je danes prisotnih okoli 150 vrst v gozdovih, je pa 5 ali 6 tistih, ki so pa res po površini zazele in tak pomemben in tudi gospodarski delež. Zanimivo je, da tiste, ki jih je po površini največ, so omejene na tiste države, kjer res slonijo samo na eni ali dveh vrst. Tukaj mogoče ne bi govoril o rodini, ki je vendar specifična, čeprav na Mačarski tudi gozdarstvo svoj temelju na te vrsti, ampak mogoče omenim kot primer eukalipt, ki ga imamo več kot milijon hektarjev na Portugalskem in v Španiji, ki je na nekaterih področjih popolnoma drevo prevladal in gojitelji v njem vidijo mnogo vrednosti. Vars, veliki in okoljevarstveniki pa seveda tudi mnogo težav, tako da sproža številne debate. Torej, eukalipt je ena taka zelo zanimiva modelna vrsta. Druga, ki jo mogoče omenjam, je pa sitka, ki je pa zdaj mobilna vrsta na Irskem, v Angliji. Na tej vrsti ta praktično vsa gozdarska ekonomija slani. Torej, to čisto na kratko je tak pregled, kako je s temi vrstami v Evropi. Lepo, če se pogledamo, kako je pa z njimi v Sloveniji. Pri nas skoraj ne moram začeti drugače kot z dogodki zadnjih 5-6 let. Vsi se spomnite že leta 2014, ki je prizadel mnoge slovenske gozdove, za te sliki vidite, kateri so bili najbolj prizadeti predeli. In v zadnjih 5 letih je k temu žledu in podrugnikom, ki so povzročili, da je gosti zbili z mnogih površin, pač sledila obnova. Tako da zdaj v času obnove se pa seveda pojavlja vprašanje, katere drevesne vrste bomo uporabili, na katere se bomo naslonili za prihodnost. Znam, da če velike površine se zdaj obnavljajo in to, kako bomo zdaj zastavili obnovo, daje pravzaprav izhodišče za nas za bodočnost. To se pravi, v sedanjih razmerah, ko so mnoge površine ustaljene in ko se soočamo tudi s podnebnimi spremembami, je to vprašanje vrst res pomembno. Zdaj, če pogledamo, katere so izhodišča, ki jih imamo za obnovo, eno je zagotovo, da je treba upoštevati podnebne spremembe in nujno odpornost gozda, ki bo čim bolj dolgoročna. Pomembno je upoštevati ekološko vlogo gozda v prvi vrsti, hkrati pa tudi gozdno-gospodarske cilje. Gozd je pač prostor, kjer se opravlja gospodarska dejavnost in pri tem si ne moremo zatiskati oči. In seveda so skupaj tudi želje lastnikov, ki si pa vendar ne želijo nekaj ponos in ga vidijo največ kot lesu. Naslednje izhodišče je, da imamo domačih vrst razmeroma omejeno število. Čeprav jih imamo 70, je gospodarstvo zelenilih in takih, ki bi jih lahko vodili na veliki površini, razmeroma malo. 70 se sliši veliko, ampak učinkovitih je pa razmeroma malo. In z nekaterimi imamo že zdaj resne probleme, smreke, se vsi spomnite, prvič je bila na neprimernih mestiščih zelo prizadeta zaradi žledu, potem zaradi dobadanja in se sama ali pa z našo področjo od mnogih rastišč umika, rečeno, da se te kratke do prihodnosti ne zaznije še te druge vrste. Torej je pristop, ki ga poskušamo imeti pri tem, to, da razprašimo tveganje in da naslovimo bodoče gozdove na čim večje število različnih vrst. In to poudarjam in še enkrat poudarjam, prednost pri obnovi dajemo in je treba dajati domačim vrstam, tam, kjer je le mogoče. To se pravi absolutno gledi obnova na domačim vrstam. Zdaj pa pogledamo, kako nam to uspeva. To so podatki za sicer umetno obnovo, to je tista
s katero gremo bolj intenzivno na prizadete površine. Od leta 2006 do leta 2017, in če si pogledamo, porabo se zdi za umetno obnovo, pogledajte, smreka pravzaprav še vedno predstavlja skoraj okrog 50% posajenih sadik. Ne delaš v zadnjih 10 letih ni nič padlo, ampak je celotno rastlo, kljub temu se prevedo, da imamo težave z njeno dolgoročno uspešnostjo. Potem bi vas opozoril na bukev, njen delež narašča, kar pomeni, da se za bukev kot našo avtohtono in prvno vrsto zelo močno naslanjamo in nanjo stavimo tudi v prihodnosti, kar ni mogoče brez tveganja. Dolgo časa smo računali na plemenite listovce, ampak pogledajte, njen delež, njihov delež iz 30% je padel pod 10% samo v 10 letih, kar pomeni, da imamo tudi s plemenitimi listovci velike težave. Poti si se pojavljajo od njih bolezni, pri tisti divjadi z jednostičnih je to težko pozumiti. Skratka, nekako ta slika kaže, da smo pri pestrosti drevesne sestave nekoliko brez idej pri domačih vrstah in da se oglavnem hočemo ali nočemo naslanjamo še vedno na zemljih nabogov. Tako da, v tem kontekstu se morda tukaj pojavlja tudi priložnost za tuje rodne drevesne vrste in mogoče jih lahko tukaj počasi začnemo vključevati v igro. Zakaj? Po eni strani lahko predstavljajo boljšo odpornost proti spremenjenim rastiščnim razmerom, lahko so tudi odpornejše proti boleznim in proti škodnicam v primerjavi z našimi vrstami. Torej, ta možnost obstaja. Potem tuje rodne vrste lahko povečajo pestrost, lahko tudi povečajo funkcionalno vlogo, tudi ekološko vlogo na posameznih rastiščih. Zagotovo so se zvive za to, ker imamo lahko povečajo lastek, in so lahko tudi vir kakovostne mesne sezonine, mogoče kakšne od takih, ki jo pač naše mesta ne ponujajo. In tukaj so gospodarsko zanimivi za enkrat, predvsem iglavci. Mesna industrija želi predvsem iglavce, čeprav dolgoročno pa lahko seveda tudi preosmerila se na iglavce, če druge možnosti ne bo. In ne nazadnje, za koga je lahko tuja vrsta tudi investicija popustitev voza. Če si zdaj pogledamo, katere se najpogostejše tuje rodne drevesne vrste v Sloveniji trenutno, vsega skupaj zauzemajo 1% v lesni zalogi. Tega 1% ne primerja 4% v Evropi, tam smo navajali podatek za površino, tukaj za lesno zalogo ni, tukaj pri nas pa imamo podatek za lesno zalogo. So različno uspešne, ampak zaenkrat razmeroma slabo preučene. Pri njihovi uporabi smo bili v preteklosti precej zadržani in v zadnjih 20 ali 30 letih se je tuje rodnih drevesnih vrst sadilo razmeroma malo. Torej, če pogledamo, katere so najpogostejše, prva je robinija, ki jo imamo okrog 2 milijona kubikov, kar je 1,6%, v lesni masi torej 60%, robinija je daleč največ na račun tega, da se pač razširja tudi sama. Na drugem mestu je zeleni bor, ki ga je 600 tisoč kubikov, 1,18% lesni zalogi, ampak mu ne kaže dobro in počasno odhajanju, verjetno, oziroma vse ne v ekspanziji. Na tretjem mestu je ameriška doglazija, potem imamo rdeči hrast, potem pride orh in tako naprej. Torej, pri uporabi tuje rodnih vrst je prirodno da v zadnjih 10 letih prisotna ena zadržanost, bojazen seveda tudi pred invazivnostjo in tudi raziskav prav veliko na to temo ni bilo. Tako da v zadnjih letih jih proučujemo nekoliko bolj intenzivno in zbiramo podatke o tem, kaj je to, kar je bilo posajenje, recimo pred 100 ali 150 leti imamo in kako bi to vrednotili. Tudi da trenutno potekata dva taka večja projekta, katerih bo potem reko mogoče še rečno misli doleče, in vse da potrebuje pa aplavz. Torej, od vrst, ki so pogoste, je ena robinija, ki se pri nas, kot sem rekel, razširja tudi sama, zauzema
predvsem prostore, kjer se neka pretradicionalna rava prostora popušča. Njen del je po prihodnosti zagotovo narastu. Zelo pogost je zeleni bor, ki pa zaradi mehurjevke na tako ostaja omejen in dolgoročno z njim veliko naračunamo. In potem imamo tukaj še ameriško podlazijo, s katero pa imamo zaenkrat kar precej dobre izkušnje in se je tudi v tistih območjih, kjer je bil žled prisoten in potem nomader, v primerjavi s streho pokazala mnogo boljše. Je odpornejše proti suši, proti žledu in tudi proti nomaderjem. In tudi ne poslabšuje razmer in dolgoročno ne kaže razvinih težav, ker v primerjavi s pokrijo ni dovolj konkurenčna in dolgoročno bi jo bo seveda izrednjena. Ima tudi visoko kakovost les in je lep kandidat tudi v delarskem prostoru, lokalno, tam, kjer imamo vrstno sestavo spremenjena, da si je tako je pretalje v tem primeru, kjer bi lahko nekoliko nadomestila smreko. Problem je, da ravno to območje je v območju Nature 2000, kjer tudi rodne vrste niso predvidene oziroma ponosno predvidene, ampak ta je nekaj že nesena. Torej, Boglazija je en tak primer vrste, ki bi lahko bila v prihodnosti nekoliko uspešnejša ali pa nekoliko bolj zastopana. Pri nas imamo tudi večji premenečni poskus v vrhinjih, odkud da že prihajajo prvi rezultati v prevenencah, ki bi bila primernejša. V okviru projekta uporabnost ameriških boglazij in drugih tujerodnih vrst pri obnovi gozdov sitvijo in nasaditvijo, bomo poskušamo, še eno leto teče ta projekt, bomo poskušali analizirati uspešnost dosedanjega gojenja tujerodnih vrst pri nas, podati nekaj napotkov za njihovo gojenje ali pomočevanje gojenja, potem bi podali varstvena tveganja, jasno. Rad bi tudi izdelali nabor še novih vrst, ki bi jih uporabljali za preizkušanje. Rad bi izpopolnili mrežo gozdnih semenskih objektov za tiste vrste, ki bi jih uporabljali nekoliko več in analizirali tudi lastnosti lesa. Pomemben del je pa seveda tudi informiranje lastnikov gozdov, javnosti in lesne pridelovalne industrije o možnostih, pa hkrati tudi o nevarnosti uporabe te vrste. Drug projekt, ki poteka, kjer naš oddelek tudi malo sodeluje, je pa projekt ALPTREES, ki ga koordinira mestna občina Ljubljana. Tudi tukaj je glavni namen ozaveščanje javnosti in invazivnih vrst, hkrati pa proučiti možne njihove rabe, ker bo o tem danes še veliko govora o tem projektu tudi ne bom več govoril, ko bo pozneje predstavljam njeno. Torej vidite, da so tudi rodne vrste trenutno pri nas kar pravimo fokusov. Če zaključim, bi mogoče povdaril to. Sodani pomen tudi rodnih drevesnih vrst pri nas je razmeroma majhen, 1%, ni veliko v lesni masi in se bo poučeval počasi. Tuje rodne vrste bi lahko bile zanimive kot dopolnitev ali pa alternativa in dolgoročno mogoče celo rezerva domačim vrstam, ampak zaenkrat samo kot dopolnitev in teh vrst ne vidimo kot nosilne, ampak največ spremljevalne vrste, recimo do nekaj procentov v lesni zalogi. Spremljivo je zato samo postopno in zelo previdno povečevanje uporabe in vedno obstaja možnost neželenih vplivov na okolje, da bi lahko se zgodi seveda, da bi točiti neka vrsta preidevo invazivno in je treba biti zelo pozoren. Zato je nujno, temeljito in dolgoročno preizkušanje vsake vrste. Torej, v nekaj času smo učili, da tudi prvec zdaj zasedil v Slovenijo s toj rodnimi vrstami, seveda tudi približnjene. Če se zelo spoldaril, pri tem želimo biti zelo previdni, ampak brez da bi preizkušali in brez da bi testirali, ni pač nobenega prednosti. Torej, hvala za pozornost.